Ok, studentke i studentje, česti za telovadbo. Začeli bomo s kroženjem bokov, zato stopimo v širino ramen in vrtimo v boke. Krogi naj bojo čim širši, glavo pa poskušamo imeti čim bolj na sredini telesa. In nato še v drugo smer. Ok, prepletemo prste in vrtimo zapestja. Zdaj pa vključimo še gležnje. In to še druga roka. In druga noga. In še druga smer. Ok, stresamo malo noge. In se postavimo v predklon. Prijemamo se za pete in potisnemo čim bolj naprej telo, kakor gre. Zdaj se prijemamo še za komolce in počasi zibamo navzdol. Ok, super. Zdaj prijemamo peto. Stisnemo v sebi, boke pa potisnemo naprej. Okay, in še druga noga. Okay. Zdaj stopimo v razkorak. Dvignemo peto zadnje noge. In stisnemo zadnico. Moramo čutiti raztegovanje v kolku. Zdaj pa obrnemo še prsa v to smer. In zadržimo. In zdaj še druga noga. Zadnja noga je stegnjena, peta je gor. In obrnemo prsa. Ok, malo stresamo. Zadnja noga je malo pokrčena, sprednja je stegnjena in prsti so gor. Še druga. Ok, stresamo, malo skačemo. In to je to. Bravo vsem skupaj. In ne pozabite, stay fit.